le kašico. Krasno, krasno, perfekt. Ježo, levi delež, levi delež je narejen. In kako postopamo potem naprej? Zdaj pa dajmo te nageljnove špice ven. Dajmo not. To, ja, pa bomo prekrili z hladnim tekočim dušikom, minus 200 stopinj. Bo nekdo odvajal lahko ta čas. Ja, bo bi pomešal. Jaz pa mešal. Ja, boste ta sladoled delali tudi na znastivalu? Seveda, ja. Seveda in na sladoledologijah. To pa bo kdaj? To bo pa na Mesarskem mostu čez poletje. Aha, vsako soboto. Pa pridete šprovat. Mesarski most. Dajmo zmrzniti. Ja, čak, ja, ti to ja, ližeš, mi ja, to jedli. Ja. Ne znajo briž, da zgleda. Vse moja slina je ful čista. Ja. Ko pa še kapasne sem. Ja. Se pravi, gremo. A to se zdaj ne bo zmešalo? To se zdaj meša, ampak krati ta tekoči dušik se spreminja v plin. Ampak pri tem pa jemlje toploto od... sadje. Jaz se počutam kot čarovnik. A kaj trše sadje? Malo je, malo se gosti. Dajmo mi še malo dodati. Je to nao zlato nastalo, ej. Dobar je. In tudi to ste najbolj dobil. Ok, v dobro zloženi hiše. Tako, krasno, krasno, krasno. Tako, lega, kako brbota. Zdaj moram priznati, da to mi niso edini plini, ki se zdaj sprošajo. Perfektno, krasno. Ja, znači, zdaj je pa to za pokušino, ne? Zdaj je pa to za pokušino, se je rada to v gorbet? Lahko, seveda, seveda. A bo kdo poskusil tale sladoled? Zdravlje, nima ne sladkorja, ne smetane, sam čisto sadje. Bravo, ja, ker zdrobljenje moram reči. Ja, tako zelo je hladen, ja. Ampak zelo je hladen, super, ja. Tudi, veš, kot zgleda, tako one pokovičke, veš, kot zgleda. Ja, malo nežno, da se ne prilepi preveč na jezik. Gospod je rekel, da bo poskusil, ja, reka. Dajte nagrad, ma. Oh, prlima se, ne? Da, je. A se? Ja, mislim, če pošpaj. Dober je, dober. A bo šlo? Ok, brez krvi, gospod, rešili ste že na poti. Dober je. Kaj je? Sama, da vprašam, kaj je? Zanimaš se mi je za jezik. Ja, lepo. Premokrega imate, preveč ste divi. Proteza v redu, vse ostalo v redu. Super, evo. Evo, z nami... Mogoče še malo počakajte s sladoledom, da malo dobi na temperaturi. Pa bo pa vse žil. Da ne bo brain freeze, da. Evo. Najlepša hvala. Z nami je bil doktor fizike iz hiše eksperimentov, doktor Miha Kos. Bravo, hvala, lepo, evo. Vsi nam pokazali kvarenje eventov. Vse to lahko. Še mnogo več hiše eksperimentov, tako da pejte. In pa še jutri na znastivalu, če ga še ujamete. To je to, super, hvala lepa, da ste znali. Hvala lepa, da ste znali. Nas pa čaka še ena adrenalinska želja, tako smo naprej. Ej!